Evo, kamera, tkole preklopiš notra, ne USB imaš tle. Jaz nimam prostih rež, bom preklopil na tale razdelilnik. Zazna torej je kot USB ključ, ne zazna novo napravo. Pričakujem, da jo bo zdaj odprl. Kaže to. Niše, kako niše. Pom, pom, pom. Zapiska, naj se ne zgodi. Aha, ni bil dober kontakt, prav sveti zelena. Sveti zelena, meni pa se je na zaslonu izpisalo, zdaj video, ja, nekaj mi je ratalo posnet. Pa gremo lepo po vrsti. Aha, bom dal jaz dol to folijo. Evo, folijo sem dal dol, da ne bo odboja. Zdaj pa, če jo odklopim. Naredim en preizkus, se pravi, kaj je zdaj gor, to je dol. Sem odklopil, pritisnem ta gumb enkrat, mi oboje svet. Kot že, da želi, da zberem en način. To skozi isto, ne. Zdaj pa, če tega spodanga, se nič ne zgodi, ne. Zato moram tega zgornjega moram držati. Sekundo, dve. Zdaj pa s tem preklapljam in sicer prvi, to je en način, to je nek spet način, mogoče da je to zdaj kamera plus video oziroma video. Tole je, aha, takole bo, po moji logiki je tole zvok, zelena, da je zelena zvok. Potem no, kaj pa zdaj tripaš, govorijo. Zdaj sem zbral zvok. Zdaj mislim, da snijam zvok. Snijam zvok. To se bo zdaj slišalo v videu. A sem snimil zvok, zvok, zvok. Ok, naredim nov posnetek. Da sva rekli, da držimo to. Tega držimo 2 sekundi, a ne? Takole. Še enkrat. Modra. Aha, zbiram lahko med modro in zeleno. Če to zberem, da mi vse utripa, to bo zdaj video plus zvok. Video plus zvok. Video plus zvok. Video plus zvok. S tem pa po mojem samo zaključim posnetek. Vse druge opcije pa ni. Ali sam zvok snemaš ali pa video plus zvok. No, pa vštekimo zdaj v ta port. Zdaj svet pa še neka rdeča lučka. In tukaj le imam zdaj novo napravo, pod video mi ni nič novega dodal. Neko fotko sem naredil, audio, da vidimo, kaj sem posnel. Torej mi je to že prej snemal, preden sem. Zdaj sem zbral zvok. Zdaj mislim, da snijam zvok. Drži. Snijam zvok. To se bo zdaj slišalo v videu. A sem snimil zvok, zvok, zvok. Ok, naredim nov posnetek. Kaj sem pol še pritiskal?
Fotke, torej tudi fotke lahko delam, video. To sem pa že nač vmes to zdaj izbrisal, da nas ne bo motilo, da bom vedel, katero vsebino bom na novo ustvaril. Ne? Pa še foto zbrišem. Pa še datum nastavim. Prav smo 22. Kaj je prvo? Je mesec. Imajo jih obratno, mislim, da oni Kitajci. Američani sem, ne vem, kje sem to kupil zdaj. 4, yes, file, yes. To je to, nastavljeno imamo, da snima v najvišji ločljivosti, ja, shrani. Potegnem ven. Gremo še malo igračkat. Skratka, kako bi jaz zdaj video naredil, ne? Pritisnem tega. 2 sekunde in jaz bi zdaj z modro kar zbral in še enkrat pritisnil, evo, in zdaj modra utripa in to je pomembno. Modra je, mislim, da 100% je to video in zvok, valjda. Ker vedno, kaj je video, je nikoli nem zvok, vedno je video zvoka, ne. In to je to in zdaj, če pustiš, bo ona snemala uro ali koliko rab, da se izprazne. In tudi, če se vmes izprazne, ne, včasih sprašujete. Posnetki bojo ostali, ne. Ne glede, če zmanjka energije, bo ona predčasno to zaznala, da je konec baterijo in bo že zaključila ta posnetek. Tako da ni skrbi, da bi ostali brez. Ne. Okej, poglejmo. Bom pritisnil tako, samo da. Ja, in tako, če še enkrat tega pritisnem, mi vedno javi, aha, si v načinu z modrem, torej modri, v knjižici poglej, to je snemanje videa, ne. To. Pa poglejmo. 32 GB vidimo, da je video. In vidite, ne, tlele, evo, imam posnetek in tudi datum je ratel nastaviti. Odlično. Zelo sem zadovoljen sam s sabo. Zbravim še enkrat pritisnem, evo, in zdaj modra utripa in to je pomembno. Modra je, mislim, da 100% je to video in zvok, valjda. Vedno, kaj je video, je nikoli nem zvok, vedno je video zvoka, ne. In to je to, in zdaj, če pustiš, bo ona snemala uro ali koliko rab, da se izprazne. In Okej, tudi, če se vmes izprazne, ne, včasih sprašujete. to smo zdaj videli, zdaj pa, če mi še naredimo en testič tako čez okno, ne, koliko ti lahko to dejansko kot, je bilo tudi eno izmed vaših vprašanj, kakšen kot lahko pričakujem s to kamero, pa gremo pogledat, se pravi, rekel sem, potisnem tega za več kot 2 sekundi, modra, evo, modra, pok. Modro utripa. To je to. Zdaj pa jaz to malo odprem okno, pa snamem ven par avto. Tam da me ne bojo prijavili, ker jaz snemam njihove tablice. Bom pač mogel video pol umakniti, pa se upravičiti. Upam, da nismo še tako daleč, čeprav ja. To je to, Big Brother. Skratka, ja, mogoče še vprašanje, kaj pa če takole v prostoru, če sva zdaj, ne. Pa še to obrnemo. Bom jaz zdaj simuliral, kot da imam kamero tlele. To sem 1 meter stran. 1 meter stran od kamere, vidite, kje je. Maham kameri, ne. Lahko jo še prestavim na mizo, da še to vidimo. Kakšen kot posname. To je
Tole. Ko? A kire kamere imam pa še, mislim, kire štakale, sem stvar oblike, pa takale, usnjenem. Všeč mi je, ker so vse tako minimalistične, niso one, ki sekajo, ne. Daš na roko, je še vedno ura, normalna, ni neka kričeča, vpadljiva. Imam pa tudi namizne ure, ne. Sem jo pozabil vklopiti, takole izgleda. Hop. Baterijo sem ven ruknil. Da pride ta klip v krovče, ampak to je že druga pesem zdaj. No, pa da vidimo, kaj je posnela, ja. Če dajem to na roko, wow. No, skratka, ja. Se lahko probam. Sem sicer drobno roko. Pa lepa urca, valjda ni toliko majhna kovna za štetje korakov, ampak to je resna poslovna ura, ne. In zdaj dam, smo rekli, smo se naučili, dam takole izklop. Pa poglejmo, kaj smo zdaj posneli. Video, tle nas čaka zdaj nov filmček. Modro, modro utripa, to je to. Zdaj se to malo premaknem, pa snemam ven z avtom. Tako na prijavi, da snemam v tablice. To je. Pač mi bo video pol umaknil, Ma pa se to je bo ta kot videl. kalovska. 90 po Upam, mojem. da nismo še tako daleč, čeprav, ja. 50, 100. To, Big Brother. A je pa 30 slik na sekundo ima kamera, kar je zelo, Kaj pa, če takole zelo zmogljivo. še to obrnemo. Ne, da sem simuliral, kot da imam kamero tukaj. To sem 1 meter stran. 1 meter stran od kamere, da tukaj maham kameri, ne. No, ker še postavim mizo, da se to vidno. Kakšen kot posname. Kamere imam pa še, mislim,